Gledate Temo dneva na Novi 24 TV. Z vami je Luka Svetina. Nocoj v Temi dneva. Ne gre samo za novinare in medije, ampak za celotno širšo družbo, sporočajo ob dnevu svobode medijev v Društvu novinarjev Slovenije ob začetku akcije Za obstanek, v kateri se zbirajo sredstva za Slovensko tiskovno agencijo. V Združenju novinarjev in publicistov pa pravijo, da svoboda tiska pomeni tudi veliko odgovornost, ki nekateri zaposleni v zadnjem letu niso kos. Opozorili so tudi na zlorabo medijev v politične namene. Predsednik ZNP, profesor dr. Matevž Tomšič, bo naš gost v studiju. Grb karantanskega panterja, ki naj bi bil eden od simbolov slovenskega predsedovanja Svetu Evropske unije, je ujezil nekatere zgodovinare z filozofske fakultete, rekoč, da panter in slovenska zgodovina nimata prav nič skupnega. Toda podoba grba s črnim panterjem na srebrnem ščitu je v obdobju med 12. in 13. stoletjem zajela skorajda celotno ozemlje današnje Slovenije. Govoriti samo o zgodovini Slovencev ali o zgodovini slovenskega naroda, čeprav je njihova vsebina več kot samo to, pa pomeni odpoved povedati se delu lastne preteklosti. Danes opozarjajo nekateri drugi poznavalci. Naša gosta bosta predsednik SNS Zmago Jelinčič Plemeniti in predsednik Društva Heraldika Slovenika Aleksander Hribovšek. Govorili bomo tudi o 70.000 novih odmerkov cepiv, ki v teh dneh prihaja v Slovenijo. Začenja pa se tudi cepljenje starejših od 50 let in zaposlenih v kritični infrastrukturi. Dobro večer. Sage o državnem financiranju Slovenske tiskovne agencije ni videti konca. Društvo novinarjev Slovenije, ki trdi, da je obstoj agencije ogrožen, je skupaj s sindikatom novinarjev Slovenije ob dnevu svobode medijev uradno naznanil začetek kampanje Za obstanek. Cilj akcije je zbrati čim več sredstev, ki bodo pomagala preživeti tiskovni agenciji. Trdijo namreč, da bi vladno izčrpavanje STA-ja, kot imenujejo spor na relaciji direktor Veselinovič UKOM, lahko že v polletju oziroma ob 30. obletnici obstoja agencije privedlo do njene insolventnosti. Prispevek lahko nakaže kdorkoli in sicer prek SMS sporočila s ključno besedo STA-1 oziroma STA-5 na 1919. Ob tem je zaživela tudi posebna spletna stran donacije, pa je mogoče prispevati tudi na TRR, Društva novinarjev Slovenije. No, v Združenju novinarjev in publicistov pa so ob današnjem svetovnem dnevu svobode medijev poudarjali, da svoboda tiska pomeni tudi veliko odgovornost, ki nekateri zaposleni v medijih po oceni ZNP v zadnjem letu niso bili kos. Z obžalovanjem ugotavljajo, da stanje slovenskih medijev z vidika pluralizma in profesionalizma nikoli po letu 1990 še ni bilo v taki krizi in podvrženo tako številnim zlorabam v politične namene. V združenju ne izpostavljajo kot poglavitne težave zgolj dejstva, da je več kot 90% najvplivnejših slovenskih medijev nazorsko bliže slovenski politični levici, ampak opozarjajo tudi na dozdaj nevidene profesionalne zdrse, ko posamezna občila, vključno z največjima Pop TV in RTV, povsem odkrito, grobo in nekritično zlorabljajo in uporabljajo svoj medijski vpliv v podporo politični levici v skupni želji, da spet prevzame oblast v državi. V ZNP izpostavljajo oceno, da so tisti uredniki in novinari, ki so svojim delovanjem namerno ustvarjali zmedo in hromili prizadevanja za uspešenši spopad naše države s pandemijo COVID-19, so odgovorni za večje število smrtnih žrtev te bolezni. Predsednik Združenja novinarjev in publicistov, profesor dr. Matevž Tomšič, dobro večer. Lepo zdrav. V izjavi za javnost vašega združenja ste danes izrazili zadovoljstvo, da Slovenija v zadnjih 30 letih ponuja formalne pogoje za pluralen medijski razvoj, češ pa da vseeno ugotavljate, da po letu 1990, kar se tiče vidika pluralizma in profesionalizma, stanje slovenskih medijev še nikoli ni bilo tako podvrženo zlorabam v politične namene. Koga ste s temu mislili? Mislili smo na sam ustroj medijskega prostora in pa prakse, ki se v zadnjih letih, lahko bi rekli, krepijo. In namreč na eni strani imamo neke formalne pogoje. Možnosti, da nekdo ustanovi svoj medij, da preko njega širi svoje ideje, sledi svoje uredniški politiki in tako naprej. In glede tega bi rekel, da je stanje, recimo temu, medijske svobode v Sloveniji na nekem, lahko bi rekel, dost solidnem, če že ne, dobrem nivoju. Druga stvar je pa dejanska situacija. Velika večina slovenskih medijev je izrazito
politično nagnjenih na levo. Ne, se pravi, sploh če govorimo o tako imenovanih dominantnih medijev, ki bolj, kot ne, bolj ali manj odkrito promovirajo neke ideje, ki veljajo za levičarske, in pa tudi so izrazito naklonjeni levi politični opciji, izrazito bolj kot recimo desni politični opciji. In kar je pa še poseben problem v zadnjih letih, ne, da se pa stopnjuje ta, lahko bi rekel, politični aktivizem, neko agitatorstvo v medijih, ne, ko če se par let nazaj vsaj te osrednji mediji, kot je nacionalna radio televizija, nekako dost bolj ne skrivali, da ta, recimo, svoje politično opredelitev, ne, zdaj tega ne skrivajo več, zdaj se ta recimo, politična agenda odkrito izvaja. Ne nazadnje je prejšnji generalni direktor nacionalne radio televizije v korespondenciji z eno od programskih svetnic zapisal nekaj v stilu, da glas zanga je glas proti Janezu Janši, tako da s tem se je izrazito politično pozicioniral. Ne. Se pravi, s tem je nekako pokazal, da on nekako vidi svojo vlogo kot neke vrste politični protagonist. Povejte mi, Združenje novinarjev in publicistov se je ogradilo od, tako ste zapisali, medijskih manipulacij glede usode in ogroženosti Slovenske tiskovne agencije. Torej, vi pravite, da zaradi tega, ker je slovenski medijski prostor nagnjen na levo, je situacija okrog STA-ja v javnosti videti kot takšna, kot jo danes recimo prodajo, da je obstoj plače novinarjev, da jih ni, da so torej ogroženi. No, a tukaj zgodba za nacionalno tiskovno agencijo je dejansko v medijih prikazana na precej pristranski način. Tukaj je to, da direktor noče posredovati podatkov tistemu, ki je dejansko lastnik oziroma ustanovitelj medija, je tukaj nedvomno sporno. Ne. In tukaj je ta oseba, ki zdaj vodi to agencijo, je sporna v večjih ozirih. Ne, nazadnje je on pred leti urednika, ki je bil na smrt bolan, ga je vrgel iz službe. Ne. Tako da govorimo o Borutu Mešku, ki je bil eden od ustanovnih članov tudi Združenja novinarjev in publicistov. Ne. In tak človek dejansko ne sodi na to vrstno, na takšen položaj. Bi pa nedvomno bilo treba to situacijo z STA-jem urediti tako, da bodo vendarle lahko novinari, tisti, ki profesionalno opravljajo svoje delo, da bodo ga lahko opravljali še naprej. Ja, predsednik vlade, ne, Janez Janša, je napisal na Twitterju, da je Slovenija postala edina država na svetu, v kateri, citiram, levičar izbirajo prispevka za bogatega direktorja Veselinoviča z letno plačo preko 100 000 evrov, za odgovornega krivca, da STA krši zakon in da odpušča bolne novinarje. No, tukaj je nedvomno omenjeni je eden glavnih krivcev za sedanjo situacijo. Ne, in je tudi dejansko, kot sem že prej povedal, zelo, zelo problematičen. Ne. Ampak ja, ne, problem je v tem, ne, da je leva politična opcija, takrat, ko je ta zakon pripravljala, ga je tako, da je v bistvu stanje dosti zakoličila. Tukaj je direktorja STA-ja dosti težko zamenjati. Ne. Tudi člane nadzornega sveta je težko zamenjati. Ne. Vemo, da tukaj Bojan Veselinovič nikakor ni neka neodvisna figura, ampak je bil politično imenovan. Ne. Tako da zdaj govoriti o tem, da so to neki politični pritiski, pa ne vem kaj, da si skuša nekdo podrediti STA. Ja, pač STA je nekako vodilni ljudje v STA, predvsem generalni direktor, predvsem direktor, so bili nastavljeni politično. Ne? Pač tukaj je bil sedanji direktor nastavljen zato, ker je del leve politične opcije. Ne? Tako da zdaj govoriti o ne vem kaj, nekem političnem podrejanju, je tukaj vendarle precejšnje sprenevedanje. No, je pa STA s direktorjem Veselinovičem vložil, ne, pravni spor, pritožili so se na sodišče, želijo denar od države. Nekako na prvi pogled, gospod Tomšič, bi mu težko oporekali, da se je za to odločil. 66. člen, ne, PKP 7 pač jasno pravi, da ne glede na 20. člen zakona o Slovenski tiskovni agenciji
se s tem zakonom, torej PKP-7 za leto 2021 ureja financiranje opravljanja javne službe, ki jo v skladu z zakonom opravlja Slovenska tiskovna agencija, torej ne glede na to, ali je z ustanoviteljem sklenjena pogodba. Je to bil ta razvpiti amandma tedanjih skupine poslancev SMC, ki zdaj niso več to. Situacija tukaj je delikatna, ne? In jaz mislim, da bo zelo verjetno moralo sodišče presoditi, kdo ima prav v tem, v tej situaciji. Ne? Bi pa nedvomno upleteni morali biti sposobni doseči nek dogovor, ki bo, kot rečeno, omogočil, da tisti, ki tukaj delajo profesionalno, da bodo, da ne bodo imeli nekih problemov, pa da bodo lahko to svoje delo opravljali še naprej. Ja, saj o tem govoriva, ne? Danes tudi so na tiskovni konferenci zgodbo prodali kot to, ne, da so najkrajšo potegnili zaposlene STA, ki morda ne bodo več prejemali svojih plač. Ja, no, se, to je problem, nedvomno. Ne? Ja, da na eni strani imamo direktorja, ki je bajno plačan, na drugi strani pa vemo, kako on plačuje novinarje, ne? Koliko, kakšne mizerne urne postavke so tukaj. Ne? In nedvomno je ta situacija problematična. Ne? Problem je pa to, da se to prikazuje, kot da je problematična samo zaradi ustanovitelja oziroma vlade ali urada za komuniciranje. Ne? Je pa v pretežni meri problematična zaradi direktorja. Vera Jourova je danes tudi uradno napovedala svoj obisk v Sloveniji, želi se srečati s predsednikom vlade Janezom Janšo. Je to priložnost za to vlado, da pojasni svojo plat zgodbe, kako vi to vidite? No, jaz mislim, da je skrajni čas, da te vodilni predstavniki Evropske komisije, da si stvari ogledajo na terenu. Da vidijo, kako bi rekel, na kraju samem, kakšna je dejansko situacija, ker tudi te informacije, ki prihajajo tudi v evropske politične kroge, v evropsko javnost, so mnoge od njih zelo izkrivljene. Vemo, da gre tukaj za nek izvoz dezinformacij, lahko bi rekli, lažnih novic s strani dela slovenske politike in tudi s strani določenih novinarjev, kar je še posebej problematično. Imamo tukaj novinarje, ki direktno širijo laži, bom kar tako rekel. Ne? In ja, tudi ti evropski politični odločevalci so nekako dobijo določene informacije, ki, kot rečeno, ne odražajo realnega stanja. Ne? Verjamem, ali pa vsaj želim si verjeti, da se skušajo le sami tudi informirati, ne? Malo širše. Ne? Ampak ja, to, da pridejo sem in se pogovorijo z različnimi, lahko bi rekli, deležniki, je najboljši način, da si ustvarijo neko tako bolj celovito, manj izkrivljeno sliko stanja. So pa tudi novinarji v zadnjih tednih že obiskali Slovenijo, ne govorili s slovenskimi novinarji, ene so vključili, drugih niso. Ne. To pa je problem. Potem so zgodbo postavili po svoje. Ne. Bojan Požar je bil recimo cenzuriran, kot je sam dejal, tudi nekateri drugi. Gospod Urbanija pravi, da niso bili slišani. Ja, sej, to ločni problemi, ki jih mi ugotavljamo tukaj, povezavi z slovenskimi mediji, povezavi za neko, recimo, neuravnoteženostjo medijskega prostora, za naraščajočim aktivizmom, ne, so tudi širše, tudi v Evropi se to dogaja. Ne, tudi tam profesionalni standardi, tudi v teh takvanih etabliranih medijih, precej drastično padajo. Če zaključimo tale pogovor, kako naj se razreši spor okrog STA-ja, preden Slovenija nastopi s predsedovanjem Svetu Evropske unije. To pa se lahko verjetno strinjava, če bi se ta spor nadaljeval poletje, bi to škodilo slovenskom predsedovanju. Ja, seveda bi škodovalo predsedovanje, pa škodovalo bi tudi sami organizaciji in samim zaposlenim. Ne, tukaj, to, kar je, tukaj bi moralo biti v javnem interesu, je, da tukaj ta organizacija, ta agencija dejansko upravlja svoje poslanstvo in da pač tisti novinarji, ki so kompetentni, strokovni, da lahko to svoje delo neovirano opravljajo. In tukaj mislim, da bi moral priti do nekega dogovora. Profesor dr. Matevž Tomšič, hvala za obisk v našem studiju. Hvala vam.
V Slovenijo bo v prihodnjih dneh dobavljenih 70.560 odmerkov različnih cepiv proti novemu koronavirusu. Začenja pa se tudi cepljenje starejših od 50 let in zaposlenih v kritični infrastrukturi. Epidemija še ni končana. Glede na optimistične najave dobav cepiv za prihodnje tedne, lahko realno računamo, da bomo precepljenost, ki uspešno zaustavlja epidemijo, dosegli v sredini junija. Je bo ob obisku splošne bolnišnice Slovenj Gradec danes povedal predsednik vlade Janez Janša. Vodja svetovalne skupine Mateja Logar pa je danes napovedala, da se veliko pričakuje od nove aplikacije za prijavo na cepljenje, ki jo trenutno testirajo strokovnjaki z Nacionalnega instituta za javno zdravje. V zadnjem tednu se je ponovno začel povečevati delež pozitivnih PCR testov. Po mnenju vodje svetovalne skupine na Ministrstvu za zdravje Mateje Logar to pomeni, da je virus še vedno med nami, zato moramo še naprej upoštevati vse epidemiološke ukrepe. Kar pa je vzpodbudno, pa je to, da smo od 27. aprila dalje ves čas pod 10.000 okuženih oseb v Sloveniji, kar je pravzaprav prvič od 20. oktobra. Številne svetovne zdravstvene organizacije so začele izdajati priporočila glede nošenja mask pri cepljenih osebah. V svetovalni skupini že potekajo pogovori o tem, da bi se lahko cepljene osebe v zaprtih prostorih družile brez mask. Medtem ko maske tudi za cepljenje po priporočilih svetovnih organizacij, zdravstvenih organizacij ostajajo obvezne na večjih prizoriščih in večjih prireditvah. Veliko se pričakuje tudi od nove aplikacije za prijavo na cepljenje, ki naj bi bila predstavljena v tem tednu. S tem pa se bo cepljenje sprostilo za vse zainteresirane, ne glede na starostno skupino. Pri tem upajo, da bo zagonom nove aplikacije odpravljena tudi težava podvajanja cepljenih oseb. Tako da v tem primeru bodo v sistemu podatki o vseh, ki so bili cepljeni in vseh, ki čakajo in jih je še potrebno cepiti. Če bodo dobave cepiv takšne, kot je predvideno, je po besedah Logarjeve možno, da bi do konca junija imeli cepljene 60% odrasle populacije. Slovenija se sicer s sosednjimi državami dogovarja, da bi cepljenim z enim odmerkom cepiva AstraZeneca omogočili prosto prehajanje meje. Tukaj gre za to, da lahko po cepljenju z enim odmerkom AstraZeneca, če je minilo od cepljenja 3 tedne, veljamo za zaščitene in kot takšni prehajamo meje brez omejitev. Medtem ko za Pfizer in Moderno velja, da moramo prejeti 2 odmerka in mora potem miniti še 1 teden oziroma 14 dni od cepljenja, da dobimo potrdilo, s katerim lahko prehajamo mejo. V slovenskih bolnišnicah po njenih besedah še vedno hodimo po robu. Pri tem ne gre samo za proste postelje, temveč predvsem za zdravstveno osebje. Zaposleni postajejo utrujeni, pri njih pa se povečuje tudi zbolevnost. Logarjeva zato vse naproša, naj z ukrepi ustrajamo še naprej ter se cepimo, ko bo to mogoče. Slovenija se na bližajoče predsedovanje Svetu Evropske unije pripravlja tudi z izbiro protokolarnih daril. Med njimi bodo tudi srebrni manšetni gumbi z logotipom Črnega panterja, grba Karantanije. Ta bi lahko bil tudi logotip predsedovanja. Nekateri zgodovinarji iz filozofske fakultete, ki so včeraj nastopili v oddaji 24 ur na komercialni televiziji, pa trdijo, da panter in slovenska zgodovina nimata nič skupnega. V času samostojne Karantanije, torej v 8. stoletju, v zgodnjem srednjem veku, heraldičnih simbolov in grbov sploh ni bilo, pravi dr. Miha Kos iz Zgodovinskega inštituta Milka Kosa. Andrej Pleterski, ki se ukvarja s preučevanjem staroslovanske zgodovine, pa je šel celo korak dlje in izjavil, da je grb izmišljotina in da kot državljan Republike Slovenije zahteva od poslank in poslancov v državnem zboru, da preprečijo sramotenje celotne države državljank in državljanov. Toda podoba grba s črnim panterjem na srebrnem ščitu je v obdobju med 12. in 13. stoletjem zajela skoraj da celotno ozemlje današnje Slovenije. Govoriti samo o zgodovini Slovencev ali o zgodovini slovenskega naroda, čeprav je njihova vsebina več kot samo to, pomeni odpovedati se delu lastne preteklosti, pa danes opozarajo nekateri drugi poznavalci heraldike. Tako in zdaj pozdravljam v studiju predsednika Slovenske nacionalne stranke Zmaga Jelinčiča Plemenitega. Dober večer. Dober večer. Prek video povezave pa je z nami tudi predsednik Društva heraldika Slovenika Aleksander Hribovšek. Dober večer tudi vam. Dober večer.
Najprej bomo začeli z vami, gospod Jelinčič. Vi ste bil glede na včerajšnji nastop v prispevku na Pop TV-ju zgodovinarja Pleterskega in Kosja zelo ostri. Pravite, da uspešno rušite slovensko zgodovino in da bi najraje, da sem bolj predsedovanja imela srp in kladivo. Ampak tudi mi smo danes preverjali pri nekaterih zgodovinarjih iz lahko rečeva nekaterih slovenskih univerz iz filozofske oziroma fakultet filozofske pravijo, da grba takšnega panterja ni bilo v času karantanje. No, to je navadna neumnost. Ne? Jaz imam tukaj v knjigi objavljene tele razne grbe, ki so bili na raznih žigih tistega časa. In to je bilo. To je neumnost govoriti, to kaže samo, da slovensko zgodovinopisje ni smelo objavljati določenih zadev, ki se tičejo slovenske zgodne zgodovine, kajti Slovenci smo morali biti narod delavcev in kmetov, nič pa drugega. Nismo imeli svojega plemstva in ničesar. In to se je nadaljevalo najprej v času nemške nadvlade nad nami in potem beograjske nadvlade nad nami. V Beogradu so imeli kralje in ne vem kaj. Vse Slovenci nismo smeli imeti ničesar. Na vkljub temu pa je ta panter je v bistvu eden od prvih heraldičnih simbolov nasploh. In evo, da sam citiram, ne? Znak črnega panterja na beli podlagi je bil na začetku enak v dveh karantanskih krajinah, vojvodini Koroški in vojvodini Štajerski. V delu Parsifal pesnika Wolframa von Eschenbacha, ki je nastalo okoli leta 1210 je grb opisan kot črni panter na hermelinu, potem so pa to poenostavili, da so ga dali na belo barvo in potem še zamenjali barvo tako, da za karantanijo, za Koroško je ostal črni na beli podlagi, za Štajersko je postal bel na zeleni podlagi. In to je objavljeno v knjigi, ki je šla 2008, jaz sem jo napisal Slovenska grb in zastava, heraldika in veksikologija, ki je prva taka knjiga na slovenskem bila in moram reči, da so jo sprejeli v Vatikansko knjižnico in v tajni Vatikanski arhiv. Jaz mislim, da zgodovinari v Vatikanu vedo malo več kot zgodovinari slovenske filozofske fakultete. Gospod Hribošek, se strinjate z oceno gospoda Jelinčiča, ne, da zgodovinari ne predstavljajo zgodovinskih dejstev. Vi ste na Twitterju tudi nekako opozorili na to, da ima v emblemu tudi 5. obveščevalno-izvidniški bataljon slovenske vojske Pantarja. Seveda, no, ampak če se vrnemo nazaj na osnovno misel gospoda Jelinčiča, bi jaz tu popravil osnovno definicijo, kaj zgodovinska stroka dejansko misli s tem, ko govori, da grba v karantani seveda ni bilo. Ker če govorimo o karantani, govorimo o enem obdobju zgodovine, kot je zgodni srednji vek. Če govorimo o heraldiki, govorimo od sredine 12. stoletja dalje. Tako da ta časovnica ne se upada. Kadar pa govorimo, recimo mi v društvu o panterju, ne govorimo o karantanskem grbu, ker seveda v tem času grbov kot taki, ko jih poznamo danes, seveda ni bilo. Govorimo pa o tem, da ne, o simbolu, ki se je pa že pojavljal. Govorimo o panterjih, ki so klesani na kamnih, govorimo o panterjih, ki so tudi 8. do 11. stoletje upodobljeni v nakitu ketlaške kulture in vse okrog, recimo, vse se upada nekje z današnjo Koroško, za današnjo Štajersko, seveda tudi južno je, govorimo tudi današnji Kranjski, oziroma nekdani Kranjski, današnji Ljubljanski pokrajini. Vse to nekako v, če govorimo o 12. stoletja dalje, predstavlja nekaj rodbin na slovenskem. Zdaj, tudi mi ločujemo, kaj je to zgodovina Slovencev in kaj je slovenska zgodovina. To je potrebno biti pozoren, zato če govorimo o panterju, kranjskem orlu, zastavi slovenske države, slovenskem klobuku, celjskih zvezdah in tako dalje, tri glavo, ne? Govorimo o slovenskih simbolih. Če pa govorimo o simbolu slovenskega naroda, imamo pa zgodovinsko zgolj enega in gre za zastavo, slovensko narodno zastavo, ki ja, je dan danes je podobna zastavi Rusije, ampak še vedno je naša zgodovinska zastava, ki prenaša barve iz grba dežele Kranjske že iz sredine 19. stoletja. Ampak to so zgolj zdaj, kar sem povedal, definicije. Vprašali ste tudi glede 5. obveščevalno-izvidniškega bataljona. Ja, seveda, sej. Panter je na slovenskem prisoten od 12. stoletja dalje. Nismo ga nikoli dal nikomor, razen da se je mogoče še pojavil nekje, ampak se je pojavil iz tega
južno-srednjeevropskega prostora, mogoče še na Bavarsko je bil izvožen v nekje 13. 14. stoletju, ampak to je pa to. Ne? Govorimo o simboliki, ne govorimo o grbu, če govorimo za nazaj za Karantanijo ali pa začetno Koroško in potem kasnejšo Koroško in Vojvodino Štajersko tukaj dalje, ampak ne, grbi nastane na določeni časovni točki, v tej določeni točki nekaterih poimenovanj ozemelj seveda ni več, zato jaz osebno mislim, da karantanski panter ali karantanski grb sta navadne nesmisla. Dobro, gospod Hriboša, hvala za enkrat. Želeli ste repliko, ja, seveda, glede zastave, zastava je ruska. Namreč leta 1848 smo jo v panslavističnem gibanju prevzeli od Rusov in jo prikazali pod svojo. Šlo je za strah pred germanizacijo, ker so Nemci takrat, nemške dežele so se združevale in so vzele eno, Frankfurterico, tako imenovano zastavo, mi pa po sistemu nas in Rusov je 200 milijonov, smo vzeli rusko zastavo. Rusko zastavo so vzeli Slovaki, so vzeli Čehi, v določenih variantah tudi drugi. Skratka, to ni slovenska zastava, to je naša prisvojena zastava in to je pač dejstvo. Dejstvo je, da to ni izpeljano iz grba Vojvodine Krajinske, kajti grb Vojvodine Krajinske je imel zlato podlago, ki so nam jo pa 1836 ga deželni stanovi oziroma Dunaj enostavno oduzel protizakonito, proti vsem pravilom. Seveda, naši so se pa strinjali in potem so pa Avstrijci iz Dunaja rekli, sej imate to v tej zastavi, ki ste jo sami izbrali in potem se je to začelo kobaliti. To so tiste zgodovinske, v bistvu laži, ki se potem primejo, zato ker nobenmu, vsakomur teh naših novih zgodovinarjev je težko iskati osnovne vire, najlažje se je nekako oslanjati na tisto, kar je bilo že povedano. In jaz se bojim, da jaz mislim, no, da te gospodje zgodovinari bi najraje videli, da imamo Srb pa klado noter v... In še nekaj glede Triglava. Triglav ne more biti simbol. Triglav je postal simbol v bistvu že v času druge svetovne vojne, ki je imela ta Triglav slovenska zaveza, domobranska slovenska zaveza noter in partizani na drugi strani. In simbol slovenske zaveze je pravzaprav enak, kot je bil simbol osvobodilne fronte. Bistvene razlike ni in potem smo mi to nadaljevali. Ampak Triglav imajo Slovaki na Tatrah, imajo tudi ravno tako tri glave. V Srbiji imajo še na Bankovcu je gor, so take tri glave. Potem Azerbejdžan, ki dela reklamo za eno svojo vodo, ima tudi tak hrib, ki ima tri glave. Skratka, to je simbol na nivoju božanstev. Ne, ne pa, da je simbol neke države. Ne? Dobro, hvala lepa, gospod Hribovšek, ne, zgodovinarja, ki je včeraj gostil 24 ur, sta predlagala Triglav kot simbol, ki bi bil na nek način simbol vseh Slovenk in Slovencev. Kako pa vi to vidite, bi bil to morda, da se izognemo nekim notranjim političnim sporom, bolj primeren simbol ali ne? Odvisno za kakšno uporabo. Če govorimo o Triglavu kot simbolov države Slovenije, seveda zauzema vse Slovence in Slovence in vse državljane, ki živijo pri nas. Če se pa recimo vlada, ki predseduje Svetu Evropske unije, čez nekaj mesecev, odloči še za kak dodatni simbol, jaz tu ne vidim dobene težave. Glede na to, da so tudi leta 2008 uporabljali podobno motiviko, ne vem, zakaj zdaj tak vik in krik. Če gremo še dalje, tudi prej so mi na Twitterju, mogoče zanimivo, da sem jaz pozabil na to, upozorili, tudi specialna nota policije uporablja panterje, ne, v svojim emblemu. Tudi to pomeni, da to ni nekaj nenavadnega in nekaj tujega, kar bi po, recimo, idejah določenih zgodovinarjev moralo biti. To ni res. Ne. To je en izmed slovenskih simbolov, enako kot so tri celske zvezde, kar je tudi eden izmed teh dveh zgodovinarjev izpostavil, da bi bil recimo kot najbolj primeren za mogoče kaj taga. Jaz pravim, zakaj pa ne, ampak če so se odločili za panterja, je enako legitimen kot tudi celske zvezde. Mogoče celo kot sam simbol v recimo visokem srednjem veku zauzeme večje slovensko zemlje kot tri celske zvezde v obdobju vrhunca rodbine celskih grofov. Ampak to so že zgodovinski detalji. Odločitev vlade je pač taka, kakršna je. Skratka, če zaključim z vami, pa potem dobil besedo še gospod Jelinčič, vi torej se ne strinjate z gospodom Pleterskim, ne, da bi to bilo sramotenje celoten držav, državljank in državljanov, če bi uporabili ta simbol za predsedovanje Svetu Evropske unije.
Ne, seveda ne, vse to je star simbol, star slovenski simbol. Ne govorim, da je to simbol slovenskega naroda, ampak to je star slovenski simbol, absolutno. Ne? Če se je pojavila skoraj da izključno v tem delu Evrope, kjer smo mi, v heraldiki, seveda od 12. stoletja dalje, od recimo današnje sicer Koroške v Avstriji do Cresa. Ne razumem, kaj je bilo s tem narobe. To ni neka mitologija, ki se je išla iz potem iz določenih tez, da gre za karantanski grb, kar seveda ni resno. Ampak gre pa za lokalno simboliko, ki ima veliko stoletno zgodovino pri nas. Hvala lepa. Ja, gospod Jelinčič, in ta simbol je nekako zajel celoten slovenski teritorij že. Zagotovo gre za močan, izredno močan simbol na vseh področjih. In zakaj bi morali biti Slovenci eni luleki in se ne bi smeli biti ponosni na tisto svoje? Kaj pa Angliži imajo recimo, ali pa Danci, ali pa Švedi imajo tri leve noter? A ja, zakaj pa oni ne? Oziroma, zakaj pa mine, pa on ja in tako naprej. Da povem samo, kakšne kozlarije so se že vrtele v Sloveniji v zvezi z zastavo in z grbom. Samo malo takih, da pokažem. Ne? To so bile nagrajene ideje. Nagrajene ideje, mislim, sramota. Ali pa tole, poglejte to, tole kozlarijo, ki so jo predlagali. Kaj nam pravzaprav kažete, ne vem, če gledalci vidijo. Ne vem, kam ne pokažem, takole, semle. Takole mislim, da bo. To je svinjarija in norčevanje iz slovenskega naroda. In zdaj, ker se je vlada odločila, da izbere en močan simbol, ki lahko nekaj predstavlja, ki dejansko nekaj predstavlja, je pa treba to uničiti. Samo zato, da ne bi bilo kaj v redu. Najrajš bi pa videli, da bi imeli, tako kot sem rekel, ali rdečo zvezdo, mogoče bi kakšno od onih gospodov rajš imel celo hakenkrajc. Dobro, spoštovana gospoda, najlepša hvala za vajna razmišljanja. Hvala lepa. Hvala lepa. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to je bilo vse za nocoj v temi dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Vidimo se ponovno jutri. Lep preostanek večera in lahko noč.